Torej, jaz sem Meta, prihajam iz Bele krajine in kot je že povedala Sabrina, imam 5 otrok. In jaz bi vam rada podelila izkušnjo, svojo izkušnjo srečevanja z Gospodom v mojem življenju. To izkušnjo bi začela mogoče tam, ko sem v svojem srcu začutila res eno tako močno željo, da bi pri nas v naši družini Boga postavili na prvo mesto. Ne? In veste, jaz sem takrat mislila, da to pomeni, da se mora moj mož spreobrniti, a ne? Da potem bomo lahko postavili Boga na prvo mesto, ko se to zgodi. In veste, takrat sem zelo intenzivno začela za to moliti. Tudi se spominjam, da v eni romarski cerkvi sem Marijo prosila, naj mu izprosi to milost pri Bogu. Celo se mi reka, da sem pripravljena v ta namen nositi kakšen križ. To je bilo obdobje, ko smo pričakovali našega 4. otroka, ko se je napovedal. In jaz se spominjam, da sva medva z možem takrat hodila precej oddaljena drug od drugega. Ni bilo to vprašanje, če si bova ostala zvesta ali pa če se bova razšla. Bil pa je dejansko en ogromen prepad med dušama, ki nista imela ne volje, ne moči, da bi se najdla eden drugega, da bi skupaj lahko hodila naprej. No in moram povedati, da sem se v tej nosečnosti tudi zelo slabo počutila. Vse slabše, vse težje sem dihala pravzaprav in zdravniki so naredili zelo, zelo veliko preiskav, ampak ves čas jim je bilo prekrito, da imam raka. Kljub vsem možnim preiskavam, ki so se jih takrat spomnili, da jih lahko naredijo, niso ugotovili, da imam raka. V mojem prsnem košu pa je bil en tak tumor, veste, velik, tako kot ena manjša otroška glava, 18 cm premera. In to je bilo zdravnikom ves čas prekrito, dokler ni prišel božji čas. Ne? Jaz moram tudi povedati, da tega 4. otroka medva z Miranom nisva še načrtovala. Načrtovala sva ga malo kasneje, ampak Gospod ga je poslal prej, kot sva ga midva mislila meta. Ne? In on je že vedel, zakaj. No, v tej borbi, v tem slabem počutju, potem v 8. mesecu nosečnosti, pa zdravniki na enem pregledu le ugotovijo, kako je z mano. In ko mi povejo, kakšna situacija, veste, takrat sem jaz izgubila res prav ves pogum. In spominjam se tistega dneva, 23. januarja, ko so predčasno sprožili porod, in je na svet prišel najin sin Janez Marija Anej. Takrat je Miran rekel ene besede, ki jih takrat nisem razumela, sem si pa te besede in ta svet trenutek resnično vtisnila v globoko v svoje srce. On je takrat rekel, Metka, a vidiš, kako Bog vse čudovito vodi? Jaz tega takrat nisem vedela, resnično ne. Vendar, Ko sem jaz rodila, namreč tik pred porodom sem jaz lahko spala samo še sede, ležati nisem več mogla, ker me je zelo dušilo. Veste, tumor je pritiskal od zgori, otrok od spodaj in dejansko je bilo za moje pljuča že zelo malo prostora. In resnično nisem mogla več dihati. Ampak ko sem pa rodila, sem jaz zadihala, zdelo sem jaz s polnimi pljuči in nisem imela nobenih problemov več. In takrat je zdravnik, ki je bil ob meni, rekel, veste, Meta, jaz si upam trditi, da je ta otrok vam rešil življenje, zato ker vi, če ne bi bili noseči, še sedaj ne bi ugotovili, da je nekaj narobe z vami in bi najverjetneje prišli prepozno. Torej, tako je Gospod skrbel, a ne, ko je poslal tega otroka, je že takrat vedel, da mora ta otrok biti, da bom jaz lahko živela naprej. No, potem je bila kemoterapija, pač vse nevšečnosti, ki sodijo zdraven. Spominjam pa se tega obdobja
pomembnejše se mi zdi za rast najno, ne, med mano in možem. Veste, ko se človek sreča tako zelo iz oči v oči z možnostjo, da bo treba oditi, takrat je pravzaprav si postavi drugo lestvico vrednot, če je bilo prej pomembno, ne vem kaj, mogoče hiša, avto, mogoče kakšna dobra služba, mogoče čista kopalnica, veste, ali pa zlikano perilo, je zdaj to resnično postalo popolnoma nepomembno in ostane pomemben resnično samo še najin odnos, odnos z otroki in seveda predvsem odnos z Gospodom. Po končani kemoterapiji, veste, sem jaz mojo zdravnico na onkološkem vprašala, če bom jaz pravzaprav lahko imela še kakšnega otroka, namreč zmeraj nam sva pa načrtovala malo večjo družino, že takrat kot zaročenca. In ta zdravnica mi je tako zelo zgroženo pravi, gospa, kaj pa sploh tako vprašanje postavljata, dobro, da ste ostali živi, a ne, in resnično naslednja nosečnost za vas lahko pomeni smrt. No, ampak čez nekaj časa, čez par let, se v meni zopet budi želja, da bi imela otroka, veste, in jaz sem se takrat z Gospodom malo kregala, sem rekla, ma Gospod, kaj mi to željo daješ tukaj v srce, ko veš, da ne smem imeti otrok, ne mi to dajete, ne? Čutila sem, da me on nagovarja k temu, torej, da ni to zdaj neka moja ideja, ne? In tako se nekaj časa kregam, tudi Miranu sem omenila, a ne, kako nekje v meni res raste ena taka močna želja in Miran je takrat dejal, glej, če bo Božja volja, ga bo za vas že imela, ne, ampak delala pa ne bova na tem. In v tej predanosti živiva in Gospod je res čez nekaj časa naznanil novega otroka v naši družini in takrat se spomnim, da je bilo najprej veliko veselje, potem pa zdravniki, ki so hoteli mene imeti seveda pod kontrolo, zopet ugotovijo, da so se moji tumorski markerji pokazali, ne, in so začeli celo rasti. Najprej so bili 32, pa 48, pa 75. Tako za predstavo lažje, veste, ko sem imela ta tumor v prsnem košu, takrat sem imela tumorske markerje 96. A ne? To je zelo visoko in skratka alarm zelo zvoni. Zdaj so pa spet rasli. In jaz se spomnim, nekako 4 mesece sem bila noseča, ko sem za velikonočno vigilijo zvečer brala berilo in psalem. In spominjam se, da sem takrat prebrala psalem, mislim, da je 16. Ne, 18. je 16. je 17. vrstica in tam pravi tako, ne boš umrl, ampak boš živel in oznanjal boš čudovita Božja dela. In veste, ta trenutek sem jaz vedela, tako močno vedela, da Gospod to govori meni. In mene so zalile tam solze, veste, pred oltarjem, to je tako mal neprijeten trenutek, ne, ko začneš pred cerkvijo jokati, posebno pred našo današnjo cerkvijo, ko vsi, veste, tako strogo sedijo v cerkvi in so več ali manj žalostni, gledajo na uro, kdaj bi šli domov, ti se pa tam začneš jokati, ne. In, ja. In takrat je cela cerkev mislila, ma kaj ne bo jokala, petega otroka pričakuje rakama, a ne, se ima zakaj jokati. Jaz pa sem jokala od veselja in vem, da je bil še ena kitica za prebrati do konca in sem tisto komaj prebrala, šla sem dol v klop sedet potem in jokala v resnici od veselja, ker sem bila nagovorjena od Gospoda in ki mi je zagotavljal v tej hudi, res težki preizkušnji, da se ne rabim bat, da moje življenje ni v nevarnosti, ne? In iz tega sem nekaj časa živela, veste, en teden, dva, ampak čez 2 tedna spet pregledi in tumorski markerji 105, 107, 112, ne? Iz dneva v dan rastejo in ponovno strah. Takrat sva z Miranom odpirala Sveto pismo. In veste, kadarkoli sva ga v tej stiski odprla,
in želela poiskati Gospodovo besedo, ki bi nam dala moč, nam jo je resnično dal. Spominjam se, prav izpisala sem si nekatere stavke, ki sem jih takrat odpirala in so mi bili v spodbudo. Pravi tako, Gospod, bodite močni, vaše srce naj se opogumi. Aleluja, živimo naprej, spet 14 dni do naslednjega pregleda zdravniškega, ne? Potem pa tumorski markerji že 165 kažejo. A Gospod pravi, zaupaj v Gospoda z vsem svojim srcem. Ja, en teden spet dobro, pa spet strah. Pa pravi Gospod spet, oprimite se Gospoda, da vas podpre. Resnično sva bila takrat potrebna, da nas Gospod podpira. Namreč, ja, situacija je bila iz dneva v dan težja. In en stavek, ki je šlo že moja nosečnost proti koncu, pravi tako, in zgodilo se bo, vsak, kdor bo klical Gospodovo ime, bo rešen. Piše tam vsak, kdor bo klical, ne nekateri, ki bodo klicali, ali pa mogoče kdo, ki bo klical, ampak vsak, kdor bo klical. In jaz sem rekla, Gospod, jaz kličem tvoje ime in ti me reši. In dejansko, veste, meseci do poroda so bili dolgi, tumorski markerji rastejo. Zdravniki hočejo delati preglede, razno slikanje, ne, da bi prišli do vzroka. Jaz pa živim v tem Božjem miru in odklanjam te preglede, ker sem mislila, te preglede za otroka niso prav nedolžni, ne, in če mi Gospod zagotavlja rešitev, živim v tej veri. In dejansko, veste, tik pred porodom mi vzamejo zdravniki še enkrat kri in pogledajo tumorske markerje in takrat so bili nula. Ja. Veste, ampak zdravniki vsemu ne verjamejo, pa nočem nič proti zdravnikom govoriti, veste, moj zet je tudi zdravnik, tako da nič nimam proti, ampak seveda ne verjamejo, da je zdaj kar naenkrat nula in naredijo ponoven pregled in ponovno pokaže nula. Ne? Nekaj let nazaj sem prav tako za velikonočno vigilijo, oziroma ne, na velikonočno soboto, začutila v glavi tako zelo hudo bolečino. To je bila taka huda bolečina, da sem padala v nezavest, ker je nisem mogla prenašati in takoj rešilc in v bolnico. Ne? In tam v bolnici hitro ugotovijo, da gre za krvavitev v možganih, hudo krvavitev in me dajo na en pregled, kjer ugotovijo, kje v možganih je krvavito, tako da vejo pol, kje glavo odpreti pa operirati. Ne? In takrat se spomnim tudi, da mi je zelo upadel pogum, ampak ko sem morala na ta pregled, sem v žepu tako v hlačah zatipala rožni venec. Ne? In imel je en tak kar velik križ. In tega križa vem, da sem se tako oklepala. Zdelo se mi je, da se kar s celim telesom oklepam Jezusa. In spominjam se tudi, da sem zdravnika na tem pregledu vprašala, koliko časa bo trajal, a ne? In on je odgovoril, glejte, gospa, ura je 7, do 8 boste gotovi. In resnično on opravlja ta pregled in na koncu pravi, gospa, jaz ne vem sicer, ampak tukaj ni nobene krvavitve več. In veste, jaz takrat nisem vedela, kaj, mislim, nisem mogla razumeti. Me pa zjutraj pokliče prijateljica in vpraša Meta, kako si. Jaz sem rekla, zdi se mi, da sem dobro. In ona pravi, veš, včeraj zvečer smo se pred najsvetejšim zbrali v cerkvi in od 7 do 8 molili zate. In to je bila prav tista ura, ko sem bila jaz na pregledu. Ne? In jaz si upam trditi, da takrat je Gospod reševal zaradi vere teh, ki so molili. Zato, ker jaz sem bila zelo prestrašena in v meni ni bilo moči, da bi takrat zaupala, da se lahko kaj dobro izteče. Ampak to so bili tisti 4, ne? Ki so takrat pred Jezusa tudi prenesli, so streho odkrili, pa Jezusu prinesli bolnika. Ne, tako sem jaz doživela, da so bili te, ki so takrat molili za me, tisti moji rešitelji, tisti moji 4, ki so nosili hromega.
Rada bi vam povedala, da Gospod za naše situacije, da ne skrbi samo za take težke situacije, ampak da je prav vsak dan z nami vseh, ko je Mojca tudi prej omenila, ne, ta naša kriza v Sloveniji je res zelo huda in veste, pri nas v Beli Kareni je ta kriza na kubik, ne samo tako poprečna, ko je. In ko smo imela teh naših 5 otroka, ne, enega za drugim, smo vedno računala na Božjo velikodušnost, pa vendar je kriza, veste, res zelo, zelo hudo silo pritisnila tudi v našo družino. Miran je delal v gradbenem podjetju in že eno leto ni imel plače, jaz nisem bila zaposlena in dejansko je bilo to leto velikih preizkušenj. Ampak, spominjam se, veste, ko sem en dan, do takrat je bilo zelo težko. Potem sem pa enkrat v žepu nosila zadaj, tako v hlačah se spomnim, 20 evrov. Pa sem jih premetavala iz desnega žepa v levega, pa spet nazaj v desnega, ker nisem vedela, kaj ne z njimi, ali ne elektriko plačam, ali tam v šoli je bilo treba nekaj plačati, ali bi mleko kupila za otroke. Pa skratka nisem vedela, kaj bi, tak malo se je zdelo, veste, pa veliko stvari za pokrit. In grem na obisk k eni gospe, starejši in tako malo se pogovarjava in ona mi pravi, ma veš, kako rada bi ti tebi počastila vsej s kosom kruha, pa nimama, ne? Pa tako se mi je zdelo, da je res hudo tudi njej, a ne? In ko sem odhajala, sem mah teh 20 evrov pustila na njeni polički tam pri vratih, a ne? Ma sem rekla, gospod, se tak ne morem z njimi nič rešiti. Mogoče bo pa vse te gospe lažje. In čez 2 dni, veste, me pokliče prijateljica. Na naši domačiji smo potem začeli malo ene sokove delati, pa tako, da bi nekako se probamo preživeti pa marmelade. In ena prijateljica, ki mi je pač pomagala tudi te stvari mogoče malo prodati, me pokliče in pravi, glej, čisto vse soke smo prodali, pa še kar nekaj so ljudje zdraven dali, a ne? In jaz pogledam, pa veste, niso dali 20 evrov zraven tistih, ki sem jih jaz tam pustila, zato ker Bog daje stoterno, a ne? In tako res, tudi se spomnim na sam sveti večer. Tako težka situacija, pa zopet pride klic, pa reši situacijo, tako da lahko v miru preživimo ta sveti večer. Potem, ne vem, tudi čevlje, prav ta številka, ko jih sin potrebuje, ne, dobimo take čevlje, pa nekdo se tam javi, ki ga sploh ne poznam, da bo plačal položnico za elektriko. Tako se mi zdi, da Gospod resnično skrbi v takih prav konkretnih situacijah. Veste, ampak on ne skrbi tako, on ne bo vrgel čevljev iz nebes dola, ne? Zato, ker to ni njegov sistem, ampak potrebuje tebe, pa mene, a ne? Da si pomagamo drug drugemu, da vidimo brata, njegovo stisko. In potem, ja, lahko on vrši svoje čudovita dela ljubezni. Hvala. Thank you.